Auto. 43 Meter und 233 Meter für Juri Tepes. Juri, und dann ist er umgekehrt und es tut nicht gerade najslabši Meter, Emil. Najslabši Meter, 20,3 dodatka, toliko da boste vedeli. Also, nur Information, schlechteste Windkalkulation für Juri, plus 20,2. Poglejte, 3,20, tole je Emil Polet, poglejte ga v zraku, Emil. Kot bi ga nekdo narisal, Juri Tepes, Slovenija. Juri Tepes je danes na stopničkah, zdaj seveda tole ne strahno čaka. Ostali smo brez besed. Gremo, vijači, gremo! Poglejte, zdaj to! 25 je padlo! This was a flight. To je Peter Prevc, Juri Tepes, Štefan Krat. Kaj pravite na tale vrstni red? Kaj pravite na tale vrstni red, planica? Ja, tule se je zdaj le odlomilo še monitorju. Ne zračuna in to v novih časih. Poglejte ga. Tole bo verjetno toliko točk, koliko jih že nekaj časa ni bilo. V tem je problem. 5x20, dame in gospodje. 5x20. Peter Prevc, Slovenija. Peter Prevc. Nekateri so slekli majice, torej kadi se izbakal.